Lepo pozdravljeni v Celjski Mohorjevi družbi, kjer se bomo danes pogovarjali o knjigi Abby Johnson Nenačrtovano. Kot je zapisano na naslovnici, gre za dramatično, resnično zgodbo nekdanje vodje organizacije Načrtovano starševstvo o presenetljivem razodetju med potovanjem čez črto življenja. V svoji družbi pozdravljam gospo Janjo Kolenc, ki nam bo predstavila svojo osebno izkušnjo. Potem sta tu zakonca Darja in Franci Pečnik iz Zavoda Živim. Dobrodošli, malo kasneje pa se nam bo pridružil še zdravnik dr. Žiga Jan. Pa bom kar z vama začela, Darja, Franci. Svoje poslanstvo pod okriljem Zavoda Živim sta v bistvu odkrila pred več kot desetletje Božene. Ob smrti vajnega sina Mateja, ko sta začutila na lastni koži, kaj pomeni izguba nerojenega otroka. Zavod se sicer ukvarja z pomočjo družinam v stiski, ženskam v krizni nosečnosti, ženskam, ki se soočajo z nenačrtovano nosečnostjo in staršem, ki trpijo zaradi izgube otroka. Iz Zavoda Živim je prišla tudi pobuda za prevod te knjige, ki jo je mimogrede izvrstno prevedel Niki Neubauer. Kakšna je zgodba? Kdo je pravzaprav ta Abby Johnson? Ja, tako kot ste že omenili sami, je Abby Johnson nekdanja direktorica ene izmed klinik za splave, Planned Parenthood. Začela je kot prostovoljka, potem pa je zaradi svoje zavzetosti in gorečnosti hitro napredovala na mesto direktorice. In to delo je opravljala tako dolgo, dokler ni prvič prisostvovala postopku splava, kjer je na ekranu oziroma na ultrazvoku uzrla 13-tedenskega otroka, ki se je boril za življenje, ki si je želel izogniti, pobegniti kanili, ki ga je nekaj trenutkov zatem posrkala. In to jo je tako pretreslo, da se je odločila, da odpove, da pusti službo in je potem postala goreča zagovornica življenja. In potem je tudi ustanovila organizacijo, ki pomaga nekdanjim uslužbencem sektorja, ki se ukvarjajo s splavom in ki so doživeli isto spreobrnjenje kot ona in sedaj iščejo novo življenje za naprej. Je pa drugače tudi sama imela izkušnjo 2 splavov, danes pa imata z možem Dagom 8 otrok, od tega enega posvojenega. Gospa Janja Kolenc, vi pričujete o osebni izkušnji, za katero ste rekli, da je zelo podobna Abbyni. Kakšna je vaša zgodba? Torej, podobno je predvsem v tem, da sem izhajala iz tega neutralnega oziroma celo pozitivnega stališča do splava. Jaz sama sem verjela, da je to pač nekaj normalnega, in to ni otrok, to ni živo bitje še. In zato sem tudi pri 18, ko sem zanosila, zelo hitro se v to smer obrnila. Sicer moja pač nosečnost je bila, kakor sem rekla, zelo zgodnja s fantom, ki je bil sicer resen, ampak resna zveza, ampak pač ni bilo to, nisva pa poročena na karkoli. Živela sem pač v takem okolju, kjer ni bilo nič posebnega, pač biti skupaj na telesnem nivoju, z fantom pri takih letih oziroma neporočen. In tudi nisem imela v okolici ljudi, ki bi me spodbudili k drugačnim glediščem oziroma bolj nekemu trdnemu odnosu. In ker sva bila zaljubljena, sva se imela rada, ampak sva pa študirala, živela sva pri njegovi babici in nekako nisva potem niti videla nekega drugega izhoda iz tega, rešitve, kako bi temu rekli, ker splav seveda ni rešitev, to samo nove težave sproži. Kot prvo, jaz kljub temu, da takrat nisem verjela, da je to otrok, to je že na fizičnem nivoju zelo težko, čeprav sem sama naredila kemičen splav, ki ne bi bil bolj in lažji in ne vidiš kao otroka in tako naprej. Je to že na fizičnem nivoju težka izkušnja. Zatem, ko sem naredila splav, sem pa rabila leta in leta, da sem prišla do tega, da v bistvu pustilo na meni velike psihične posledice. S fantom tem sva se tudi kasneje razšla in danes niti vem tako, kdaj slišim od njega, ampak nisva nikoli tega razčistila v smislu, jaz sem imela neko točko, ko sem že takrat začutila, da mogoče bi dala otroka v posvojitev,
ampak ker je bila moja okolica taka, da pač je splav rešitev in ni druge in to je najlažje, pozabiš in ne boš nikoli pogrešala tega otroka, ker pač itak to še ni bil otrok, če bi pa posvojitev dala, bi pa to bilo grozno, ker bi pogrešala tega otroka, ampak seveda resnica se je potem izkazala drugačna. In jaz sem v bistvu začela trpeti za paničnimi napadi, depresijo, nekim takim sovraštvom do sebe. In za vse te stvari v bistvu dolgo nisem vedela, iz kje izhajajo. In tudi, ker sem bila toliko, v bistvu lahko rečem, grdo se sliši, spravnih možganov, da je to nekaj normalnega. In nekako nisem dolga leta niti pomislila, da to izhaja iz splava. Čeprav so bili neki indici v smislu, ne vem, težko sem se soočila z nosečimi ženskami. Recimo en izmed paničnih napadov je bil ravno ob tem, ko sem gledala film o ženski, ko je delala splav. Ampak nekako sem tako povezvala, ne, to je zaradi tega, ker je pač na fizičnem nivoju težko. Nisem povezala, da to ima kakšne druge vzroke. In to je trajalo, v bistvu sem bila stara 18, danes sem 36. In šele leta 2019 sem se nekako po eni pač neprespani noči sem sama sabo se soočila, pri tem, da sem bila vmes res, nisem bila ravno aktivistka, ampak sem bila res zagovornica tega, ne, v smislu nekako feministično smer, ženske imajo pravico, da počnejo s svojim telesom, kar želijo, to, da pač kar v njih raste, da to pač ni več njihovo telo, to pač sem zanikala, a ne. In skratka tega leta 2019 po neprespani noči sem v bistvu kontaktirala Zavod Živim ravno, ker drugih alternativ ni v Sloveniji. Jaz sem vmes enkrat, ko se počasi začelo zbujati o meni, recimo omenila moji psihologinji, pa je zelo hitro to temo pač nekako zavrgla, ne, v smislu, ne vem, jaz sem nekako zmer dojemala tudi od drugih, pač splav je nekaj, kar moraš pozabiti, je za tabo in nič ni hudega, nisi škodošep, nisi škodo svojemu otroku, nič to še sploh ni bilo, ne, to ni bilo neko živo bitje, no. In ko sem kontaktirala Zavod Živim, potem neprespani noči, ravno to se je v meni zbudilo, da pač očitno nekaj je zadnje, ne, zakaj to mene toliko muč, iz kje vse to izhaja, ne, saj lahko pač rečem, ja, so še druge travme, ki so se v meni nabrale, ampak sem nekako tisto noč pač se priznala, da je to tisto izhodišče, ki je očitno res en izmed glavnih točk v meni, ki je sprožil pač v teh depresijo in tako naprej, no, in sem v bistvu potem se moje življenje precej obrnilo, no, tako da bom kaj več o tem kasneje povedala. Pozdravljeni, gospod Žigarjan. Pa da zadihate. Darja, Franci, vidva sta v bistvu žalovala. Prejšnji teden smo na tem mestu predstavljali knjigo Nemo žalovanje, kjer so zbrane zgodbe žensk oziroma pač proces žalovanja za otrokom, ki ga mati izgubi po spontanem splavu. Kako sta vidva prišla do tega, da je velik problem tudi takrat, ko se ženska sama prostovoljno odloči za to, da pač otroka ne bo obdržala? Skratka, da je to področje, ker vidva čutita svoje poslanstvo. Ja, predvsem gre za tukaj, da smo v najnem primeru, v najni izkušnji videla jasen znak v bistvu dostojanstva življenja, enih občutkov ali pa enega dojemanja življenja, živega bitja, ki v bistvu nedoumljivo v bistvu, da se tako lahko na drugačen način dojema recimo neka družba, življenje, kot se nam zdi, da pač bi mogle biti stvari povsem vsem jasne in povsem kristalno jasne. In to, kar je tudi Janja omenila, koliko se v bistvu v družbi nekako skozi eno vplivanje na različnih nivojih omogoča, skozi vzgojo, skozi medije, neko tako napačno sliko o tem in nek dvom v bistvu v našo zdravo pamet. Tukaj se mi zdi, da se dostikrat v tem smislu, če že v najnem primeru spet se vrnem na eno izkušnjo, je že tukaj v bistvu bilo čisto v osnovni stvari, pa ni šlo za namerno v bistvu, a ne splav, ampak je šlo za spontani splav, pa se je v bistvu vsem porodil v bistvu strani zdravstvenega osebja ali pa
mogoče predvsem enega avtomatizma teh protokolov, ki potekajo pri ginekologih, ne, ena tista avtomatska, bi rekel, hitenje, predvsem to je zanimivo, in eno tako situacijo, kjer v bistvu ti časa ne moreš ustaviti, ne, in stvari gredo po svoje, ne, in se že tukaj ti sam počutiš potem kot starš ob izgubi, kot da si vsiljen v nekaj, kar se sploh ne moreš odločiti in tako naprej, in ja, ta način. Ja, jaz, če rečem kot mama, te takrat, ko ti povedo, da otrok v tvojem telesu ne živi več, da je umrl, te preplavijo čustva in takrat se nisi sposoben odločiti o ničemer. In takrat je zelo pomembno, da ti ljudje okoli tebe dajo čas in prostor, kjer lahko se spet ti malo zbereš, kjer lahko v resnici ozavestiš, kaj se je zgodilo, v najinem primeru to smrt otroka, v primeru nenačrtovane nosečnosti in tega preplavljena čustev, da je splav edina stvar, oziroma jaz sem zdaj noseča, zdaj pa ne vem, kaj naj s tem. Čas in prostor, kjer lahko mamica v svojem srcu se umiri in bolj realno in zbrano pogleda na stvar. Matej najin je umrl v 18. tednu nosečnosti, jaz sem ga potem rodila in ko sem ga gledala na svoji dlani, tako velik je bil, sem si rekla, da ni človeka na tem svetu, ki bi mi lahko rekel, da to ni otrok, da je to samo skupek celic, to, kar je Janja rekla, ne, ker je vse imel, samo zrasti bi še mogel, ali to. Gospod Žiga Jan, vi ste študirali medicino v Ljubljani, podiplomski študij pa opravili na Univerzi Pompeu Fabra v Barceloni. Po specializaciji iz ginekologije in porodništva ste delovali na Onkološkem inštitutu in deželni bolnišnici v Celovcu. Zadnje leto ste zaposleni v bolnišnici Usmiljenih bratov v Salzburgu, kjer se osredotočate na operativno ginekologijo in ženske rake. Sicer pa tudi poročen in oče 4 najstnikov. Kako naporno je v tej družinski fazi? To seveda je najbolj vprašati otroke same. Ja, mislim, da starši oziroma otroci zdravnikov pač so nekako zaznamovani z dvema stvarema. Eno je stalno odsotnost staršev, ki so polno zaposleni, z drugo so pa z veliko večjimi pričakovanji znotraj družine, kako se morajo navzven obnašati. Kajti otrok zdravnika mora že navzven izkazati, da oče dobro dela, naprimer. In to so veliki pritiski, tako da jaz bi se najprej upravičil za kasnejši kasen prihod, ampak glede na to, da sem 270 km prevozil od Salzburga brez kakšnih težav, ob enih večjih nesrečah na poti, ki sem jih lahko pričal, mislim, da smo lahko čisto zadovoljni. Najprej bi povedal, da tole knjigo priporočam v branje, ker je zelo prijetno in tudi za enega ginekologa je pravzaprav strašno zanimiv branje, ker zelo dobro opiše vse te recimo stvari, ki se dogajajo znotraj zdravstvenega sistema, pa ne si gre za umetno prekinitev nosečnosti ali pa tudi druge stvari, ko recimo doživimo to, kar je pravzaprav česar si najmanj želimo, in to je tega razčlovečenja, ko se pravzaprav ne glede na to, gre to za nerojeno bitje človeško ali pa gre za nekega starostnika, ko se tukaj nekako tista človečnost sprevrže v svoje nasprotje in postane pomembno samo še čas, pritisk, preko lastno, recimo hitro upravljanje nalog in pa recimo prihodek inštitucije. Da bomo razumeli kontekst, kakšna organizacija je pravzaprav načrtovano starševstvo in kako so pravzaprav urejene razmere, kar se tiče tako imenovanih reproduktivnih pravic. Se pravi, jaz mislim, da je zelo fajn pogledati v sam kontekst, kako se je to razvijalo. Nam so razlagali, kako je profesor Trontelj, oče biomedicinske etike, razlagal, fantje, jaz sem za legalizacijo splava, kajti mi smo še doživeli kot mladi zdravniki tiste grozne stvari, ki so se dogajali pri padalih. Se pravi, Planned Parenthood, ne vem, kako bi to sploh prevedel, ampak ta organizacija je nastala iz ene take pobude na začetku stoletja, ko je bil recimo smrtnost mater pri porodih velika, ko so bile recimo mati ustanovilce Margarete Sanger je bila sama noseča 20krat, rodila pa 11 otrok. In v tistem času se je treba zavedati, da se je zelo tabuiziral pogovor o spolnosti
in da se pač velike družine so pač nujno bile pahnjene v revščino. Socialnega varstva ni bilo. In v tistih časih so te aktivisti začeli z poučevanjem žensk, hkrati pa že tudi z recimo promoviranjem recimo pravice do splava. Ta organizacija je pred drugo svetovno vojno postala v Ameriki vodilna na področju lobiranja za legalizacijo umetne prekinitve nosečnosti. Pravzaprav po vojni pa postala največji ponudnik splava v Združenih državah Amerike, kjer se nekako ocenjuje, da letno opravijo približno 320–350 tisoč splavov. Sama organizacija v začetku je seveda sama o sebi trdila, da si prizadeva zniževati število splavov s tem, da poučuje o spolnosti in da pravzaprav skrbi za celostno zdravje žensk. Ampak kritiki pa pravijo, da se v zadnjih letih je pravzaprav to ratov koncern, ki ponuja pravzaprav umetno prekinitev nosečnosti, medtem ko je ponujanje recimo preventive, zdravstvene oskrbe, ozaveščanja padlo na nekaj odstotkov celotnega budžeta in celotnih resursov. Treba je vedeti tudi, da smo bili mi v sovjetskem sistemu, kjer Sovjetska zveza, in da imamo še danes ostanke te sovjetske medicine. Tudi te veliki pionirji slovenskega zdravstva so bili pravzaprav mahom po drugi svetovni vojni partizanski zdravniki, kjer so bili šolani od sovjetskega zdravstvenega osebja. Koncepte smo ravno tako nasledili od njih in eno od njih je pravzaprav, da je bila Sovjetska zveza ena prvih, ki je pravzaprav legalizirala splav, in tam je pravzaprav tako, kot v celem vzhodnem bloku je šlo pravzaprav še za večje razčlovečenje. Če recimo vsaj priznavamo, da je bilo to na Zahodu en kulturni boj, dolgotrajen politični proces, je bilo pravzaprav v našem koncu diktatura. Tako da z tega stališča treba razumeti tudi današnje ginekologe. Kajti oni so izbirali to specializacijo iz njene ljubezni do tega poklica, ampak živeli so pa v sistemu, ker ni priznaval ugovora vesti, ker pravzaprav vest je bila enačena z sovražnostjo do sistema. Tako da tukaj treba tudi vedeti, da so pravzaprav, da so znotraj tega so se številne, mislim, zdaj sem malo zašel, ampak če povedi samo, recimo, da ugovor vesti za področje splava praktično v Sloveniji možen šele od leta 1991. Tako da tukaj tudi treba vedeti, da pravzaprav ta zgodba je kratka in da ne moramo tukaj pričakovati recimo sprememb čez noč. Ampak če ostanemo še malo pri tem ugovoru vesti, ko sem se jaz pogovarjala s kakšnimi specializanti, sem nekako dobila občutek, da če imaš težave, moralne predsodke na tem področju, pač nisi za to področje. V smislu, da tega nišče ne počne rad, kdo si ti, da se boš temu uprl. Kakšna je vaša izkušnja, glede na to, da zdaj ste že 9. leto zdravnik v Avstriji, kako je tam? No, v Avstriji je splav dekriminaliziran, kar pomeni, da te pravzaprav noben ne more prisiliti v nekaj, kar v zakonu ni pač dovoljeno, ker nominalno ni dovoljeno, ampak v praksi pač Avstrijci so pragmatičen narod in vsakmu pustijo nekako svoj prav. Ampak recimo jaz delam že v drugi katoliški bolnici in tukaj je pravzaprav čisto jasen. Ko nastopi službo, se mora zavedati, da te storitve ni v ponudbi. Ko nastopi službo, se mora zavedati, da eutanazije ne ponujemo. Recimo, ker je bilo to tudi in kar pomeni, da lahko imaš svoje osebno prepričanje, ampak recimo materialov ne smeš ponujati pacientom. Recimo, to pač ni v službenih prostorih, to ni združljivo. V Sloveniji tako pravzaprav, da so ljudje, ki imajo ugovor vesti, tak skriven, kar pomeni, da splavo ne opravljajo, ampak se nekako znotraj delovnega procesa zmeraj nekako prerasporejajo. Potem so ljudje tudi, ki, tako kot ste rekli, ki to muhoma delajo in potem so zelo, recimo, tudi trpijo zaradi tega. Potem so tukaj tudi ljudje, ki imajo čisto vseeno, ker to delajo kot recimo tako. Potem so pa ljudje, ki tudi verjamejo, da je to pravilno in dobro in pravica in so se za to pripravljeni tudi boriti. Tako da imamo tukaj čisto vse, prav rekel, stališča zastopane. Česar pa nimamo,
pa je nek družbeni konsens, da ima lahko pravzaprav vsaka ženska pravico do zdravljenja znotraj inštitucije, ki bo v skladu z njenimi vrednotami. Tega pa nimamo. Mi imamo ugovor vesti za posameznika, nimamo ga pa na institucionalnem nivoju. Dokler tukaj ne bo spremembe, ni možno računati, da bo kakšna od recimo katoliških zdravstvenih mrež vstopila v Slovenijo. Glede ugovora vesti bi zadala samo to, da imamo mi izkušnjo, ker so se na nas obrnile medicinske sestre, ravno zaradi te travme splava, ki se je dotaknila tudi njih, da če so se izrekle za ugovor vesti, so jih degradirali iz porodnega oddelka in so potem bile prerazporejene na oddelek, tako da v porodni sobi ne morejo delati. Pred časom smo, mislim, da zasledili takoj tudi na poročilih ugovor vesti v lekarni. To je takoj postala nacionalna afera. Pa tudi zadnjič mi je ena zdravnica rekla, da gre na komisijo, ker nam hočejo vzeti ugovor vesti. V katero smer zdaj to gre, ker ste rekli, da imamo ugovor vesti šele od leta 1991, ampak gremo spet nazaj v stare čase? Pravzaprav je to vprašanje za naše občinstvo. Jaz mislim, da ja. Ker se pravzaprav polje strpnosti se zožuje in recimo ni prostora, absolutno ni prostora za kakšno recimo bolnico usmiljenih bratov ali pa usmiljenk. Tega absolutno pravzaprav taki poskusi naletijo na eno absolutno sovraštvo. Medicinske sestre so tukaj šibkejši partner, čeprav imajo po črki zakona zagotovljene vse pravice. Vem, da tukaj so določeni vodstveni delavci v kliničnem centru, ki celo upravljajo javno objavljene raziskovalna dela, koliko je med medicinskimi sestrami ugovornikov vesti in potem seveda jih lahko tudi na ta način nevidno sankcionirajo oziroma, kjer se reče, čistijo. Tukaj gre pravzaprav za ene take čistke. Potem seveda tukaj farmacevti, mislim, to je seveda žalostno, ampak ni mi čisto jasen, kako lahko to pravno zdrži, pa tudi, da recimo tak zakon, recimo, da se farmacevtom to pove, da to lahko pravzaprav v demokratični družbi, da se lahko ljudem zapove, kako ne mora delati, ali pa se jim reče, potem pa ne opravljate poklica, ja, potem bomo pa na koncu vsi na slabšem. Mislim, tukaj bi rad omenil enega svojega velikega vzornika, profesorja Brankota Zorna, sina slovenskih izseljencev povojnih, ki se je iz Francije z veliko znanja, z veliko vneme, z veliko entuzijazma v zgodnjih 90-ih letih vrnil, ravno na reproduktivni oddelek ginekološke klinike, postavil veliko novih menikov strokovnih, človeško pa pravzaprav ostal človek ponižen in velike vere. In ves ta čas je rekel pač, treba se zavedati, da stroka je v nasprotju recimo z učenjem večine teh krščanskih cerkva. Se te knjige pravzaprav lepo piše, da so si lahko celo izbrali eno tako cerkev, v kateri so preko pro-choice. To je zanimivo. In potem, ko je šla ven, so jo pa vrgli ven iz župnije. Ampak da ne bomo preveč izdali. Se pravi, tukaj moramo seveda, tukaj je treba, jaz bi prosil za podporo, predvsem za medicinske sestre pa za farmacevte, ker vsem se mi zdi, zdravniki so tukaj tisti, ki imajo vsem malo več teže, pa malo več moči, šibkejši partnerji so absolutno medicinske sestre in poznam veliko osebnih primerov, ki so z veliko žara šle v babištvo, tukaj so babice, ravno te, ki so najbolj na udaru, in so potem skrhane zamenjale poklice, šle čisto druge vode. Gospa Kolenc, prej smo se že pogovarjali o tem, kako je na vašo odločitev vplivalo veliko, da je splav tako zelo zbanaliziran. In to, kar je gospodarja rekla, da vam verjetno niso dali tega časa, da bi se omejili v sebi in vam dejansko pokazali, povedali o vseh posledicah te izkušnje. V tej knjigi, sploh ta medikamentozni splav, kjer sta dve tabletki, ki pač nista nič takega in sta zelo realno opisani, se vam zdi koristno, glede na to, da pač človek verjetno ne ve, kaj se zgodi, ko vzame tisto tabletko, kaj to v resnici pomeni. Ja, meni se mi zdi zelo pomembno, da se to natančno opiše.
In tudi v mojem primeru je bilo tako, da ja, točno tako, ne. Ona govori, Abby Johnson govori o tem, da v bistvu pacienti nimajo stika z zdravniki, ne, preden se odločijo za splav. Pri meni je bilo tako, da sem bila v bistvu z neko medicinsko sestro v stiku, mi je sicer opisala postopek, tudi verjetno, zdaj se toliko natančno spomnim, nek list z navodili oziroma možnimi posledicami fizičnimi sem dobila. Vsekakor pa naprimer ni bilo govora nobenega o tem, da so lahko tudi psihične posledice, ne. Tako da to je ja, res precej, tako pač je, vzameš tabletko, čez 3 dni prideš nazaj tja in pač počakaš, da se sprožijo krči. In na mojo, če lahko rečem, srečo je bilo to na kliniki. V Ameriki pa dostikrat pač pošljejo te ženske domov in potem doma krvavijo. In to lahko tudi povzroči, mislim, gre lahko za hudo krvavenje. No. Tudi v mojem primeru nisem vedela, koliko močno lahko krvavim. Nekako pišem, tako kot neka močna menstruacija, ampak vsekako ni bilo kot močna menstruacija, ampak je bilo brutalno krvavenje z brutalnimi krči. Ko sem klicala pač takrat z takratnim mojim fantom na pač urgenco, so rekli, ja, to je normalno, ampak meni noben ni pripravil na to. Ne. Tako da tudi te fizične posledice so bile zelo tako po stran opisane, niso bile v bistvu natančno opisane, niso natančno pripravljene, kaj se bo zgodilo na tem fizični ravni z mano. Sama sem bila zelo hvaležna, ko mi je sin gimnazijc povedal, da ko so imeli pač predavanje na to temo, je bil prvi stavek, ki ga je profesorica izrekla, da in 3-krat podčrtala, da zdrav splav ne obstaja. Torej bi morali tudi iz medicinskega vidika narediti čisto vse, da ga preprečimo, da se mu izognemo. Ampak da pridemo do tja, ne? Skratka, družbeni diskurs je pa tak, kot smo se prej pogovarjali, da to ni nič takega. Skratka, kje lahko zdaj otroci slišijo, preden pridejo v tako situacijo, kaj se lahko zgodi, da to ni tako enostavna stvar. Družba, skratka, vi zdaj delate svoje poslanstvo, pričujete povsod, ne? Ampak nasplošno, ko gledate, ko grejo vaši otroci v svet, brez starševske podpore, verjetno se lahko znajdejo v takšni situaciji mimogrede in je že prepozno in nosijo posledice za celo življenje, ne? Ja, tako je. Če gledam na najstnike, zagotovo se s tem ne srečajo v javnem življenju, sploh ne v šolah. V šolah jim že pri 15. letu ponudijo kontracepcijo. To pove vse o tem, kako otroke izobražujejo o varni spolnosti. Pa to ne gre samo za varno spolnost, ampak gre za globlje področje, to pomeni področje odnosov, tega, česa smo vredni, kakšne odnose naj bi se šli, kdaj se sploh naj bi spustili v spolnost, kakšna naj bi spolnost bila. In tu jaz vidim, da mora veliko narediti cerkev in podobne organizacije, ki verjamemo v vrednost življenja, ki verjamemo v svetost spolnosti, v to, kar je Bog položil v nas, za kar smo ustvarjeni. Svet pa drvi v povsem drugačne vode in v drugačno smer. Gospa Janja, vi ste se odločili, da boste svoje izkušnje obrnili za nekaj dobrega in greste v svet, mladim pričujete. Kakšne so vaše izkušnje? Ja, jaz z veseljem, čeprav nikoli mi ni lahko zmeri znova to deliti, ampak ker sem pač bi rekla, smo mojo izkušnjo predelala prek duhovnih vaj, to lažje počnem vsem in tudi zmeraj z mano Sveti Duh, da podelim res to nekako, bi rekla, mogoče živčno, ampak brez strahu oziroma neke take zadržkov. In izkušnje same so zelo različne, sicer je res, da prav v živo zelo redko kdo bi rekla, kaj izzove, no, ampak kakšen komentar sem kje že prebrala, čeprav se jim načeloma izogibam, tak bolj pikar. Jaz mislim, da večinoma sicer v krogih, kjer so ljudje že tako bolj, bi rekla, že razumejo vrednost življenja, pričujem, ampak če ne drugače, lahko delite tudi vi, mogoče imate koga v svojem okolju, ki mu prav pride slišati tudi izkušnjo od neke prav osebe, neke osebe z obrazom, da je, kaj pravzaprav gre, kaj je splav, kako je prišlo do tega, v mojem primeru, vse razlogi so zelo različni. In ja, to, kar je Darja omenila,
Tudi meni, recimo, kontracepcija bila ponujena pri 15 letih, čistko, ker sem imela nekaj ciste, sem mogla imati tabletke, potem so pa ste rekli, no zdaj ste pa že toliko stari, a ne? Tako malo namik, mogoče kar nadaljujte z njimi, ne, pri 15. Tako da je to pač nekaj normalnega. To sem hodila še komentirati, no, in moja želja je to, da pač kulturo spreminjam, da ne vem, obe strani pač nekako rekla, da je tabuiziran to temo, pač govorimo o tem, da govorimo o tem res v detajle, čeprav so lahko za koga mogoče grozni in tako, ampak zdi se mi pomembno, da stvari poimenujemo z besedami, kakršne je treba pač uporabiti, ne pa da nekaj izkrivljamo. Tudi recimo v tekstu, jaz sem enkrat za hec, ker sem me zanimala, ker se pač ne spomnim, kaj sem jaz podpisala, sem šla gledat in ne vem, v tem tekstu, kot ga dobiš pred splavom, nekako piše, ne bom se točno spomnila, ampak ne naziva se, tudi Ebi to omenja v knjigi, ne naziva se to plod, otrok, ampak vse drugo, kot pa to ne. Skratka, stvari se ne pomenujejo, kako so in to se mi zdi pač pomembno, da povemo Bob je Bob in pač pri splavu gre pač za umor in ne za neko odstranitev celic, skupka celic. V knjigi je zelo močan simbol ograja, ki obkroža kliniko in na eni strani tako ločuje tiste, ki so za splav oziroma ki ženskam jih spremljajo na kliniko in tiste protestnike na drugi strani. No in ko Ebi prvič stopi na drugo stran, pretreseno ugotovi, da v bistvu in eni in drugi govorijo čisto isto. Imajo isto retoriko, da hočejo samo to, kar je dobro, kar je najboljše za ženske, kar si ženske zaslužijo, hočejo jim pomagati, se zavzemajo za dobro. Torej, iste besede, ograja pa vedno višja. Zakaj? Ja, jaz bi tako rekla, da tisti, ki so znotraj ograje, lažejo, tisti, ki so pa izven ograje, pa govorijo resnico. Tudi Ebi sama je rekla, da je prodajala laži, da vse širjenje splava in prodajo splava pod krinko skrbi za ženske. In ja, dokler bomo verjeli tem lažem, veliko je ljudi, ki še vedno verjame, da je splav dober, da je to izbira ženske, da je to skrb za njeno telo, da je to njena pravica in bomo pogled usmerjali stran od bistva, to je otroka, se te stvari ne bodo spremenile. Jaz bi se mogoče navezal ravno na ta boj tega naše strani ograje, pa one strani ograje. Se mi zdi, da smo ravno tukaj v bistvu primorani, pa moramo v bistvu narediti včasih več, kot smo, mi smo pač taka družba, da smo zelo navajeni v bistvu biti pridni, a ne, ubogati, tako smo nam rekli, nekako smo navajeni na te inštitucije, da smo vedno naredimo na tak način, kot je treba in zdaj mogoče en primer te naše, zdaj smo ga omenili ravno ta medikamentozni splav, je zelo v porastu, se pravi kemični splav v zgodnji nosečnosti in recimo zdaj ravno je Zavod Živim začel z eno tako, poleg te običajne SOS klicne številke, tudi možnost pomoči mamicam, ki pač vzamejo po tem protokolu te 2 tabletki, ne, v bistvu za kemični splav. In na podlagi ene organizacije iz Amerike smo v bistvu del te mreže, kjer smo v bistvu mi temu smo poimenovali povratna tabletka, ampak gre za preprosto v bistvu dovajanje progesterona po prvi tabletki. Zdaj, kot si omenila Saška, ne, v bistvu res tukaj je tak, ne naletimo na neke zdravstvene osebje oziroma protokole, ko želimo se zaščititi sami sebe, ne, kaj je prav, kaj ni, ne, in je ravno tukaj dosti dileme, a delamo prav, čeprav so v Ameriki razvili vse protokole, vse, kak je treba, ne, ampak mi bomo tukaj vedno leteli na eno spraševanje, nek dvom, a ne, preko katerega pač enostavno potem mi moramo iti, ker imamo fokus na življenju, ne pa na tem, da bomo nekako pravno pokriti, ne. In mi verjamemo, da v bistvu te stvari oziroma ta način, če reši vse eno življenje, je doseženo svoje, ne glede na to, da se pač najprej v bistvu dostikrat ukvarjamo prav s tem nekimi zadržki, ki nas potem
lahko tudi seveda ne glih ne opolnomočijo, ampak je to pač en tak polje boja, ne? Ker vemo, da pač ta te boje med ograjami, ne, je predvsem na koncu duhovni boj. Jaz bom dodala samo to, kar sem prej govorila o laži in o resnici. Skoraj vse mamice, ki so se obrnile k nam po pomoč, so rekle, nismo vedele. Na koncu se odloči mamica sama, ampak je njena pravica, da pozna vso resnico, glede splava in vse ostale možnosti, ki jih ima na razpolago, ker odločitev za splav ni nikakršna izbira. To je v bistvu pomanjkanje izbire v resnici, zaradi tega, ker te mamice se odločijo v veliki večini za splav zato, ker nimajo nobene osebe ob sebi. In se jim to v tistem trenutku zdi res edina rešitev. Če pa je že kdo ob njej, so pa to tisti, ki jo spodbujajo k splavu in jo prepričujejo, da je to edina rešitev. Ampak, veste, vsi ti ljudje po opravljenem splavu jih ni nikjer več. In te mamice ostanejo povsem same, skrušene, zlomljene, sploh ne vedo, odkot vse te posledice, ene je že Janja opisala, izvirajo, ker jim vsi govorijo, da je splav nekaj rutinskega, enostavnega, in zaradi tega se potem k nam po pomoč obračajo tudi 80-letne gospe, ki so to travmo nosile sabo, lahko bi človek rekel 70 let, pa so šele potem ugotovile, da vse travme, ki jih nosijo sabo, dejansko izvirajo iz tega, ker so naredile splav. Gospa Janja, ste že povedali, da pač potem, ko ste dobili to vso pomoč, ki jo država nudi za ženskami z vsemi pravicami, ste ostali sami. Ste bili jezni na to, da so vam ponudili samo eno plat in potem znajdete se svojo bolečino? Ja, mislim, vsekakor tisto leto, ko sem sploh pozavestila, sem tudi razčistvala svojo jezo na vse, se pravi na takratšnjega fanta, na njegovo družino, na mojo družino in tudi na zdravstveno ustanovo, vsekakor, ja. Ja, ampak sem zelo hitro tudi ugotovila, da tle gre, kot smo zdaj se vse to pogovarjali, gre za res neko tako ogromno, bi rekla, predvsem v osnovi kulturni problem, da se to ponuja kot neka rešitev, pa da je to prvo, kar je ponujeno, da sploh ni niti govora, ne vem, o posvojitvi, o finančnih nekih pomočeh, karkoli drugega, ne, tako je splav in tako naprej. Na drugi strani sem tudi zdaj, jaz sem že v teh letih, imam prijateljice stare, ki se soočajo z težavami z nositvijo in tudi, ko greš, je prva opcija IVF, ne, zmeraj so neke take hitre, pa mogoče ne zares rešitve, ne, to, kar je, če bo reče rešitev, mogoče na zadnje ni rešitev, no, to hočem povedati. V knjigi Abby opisuje tudi svojo izkušnjo, ko pa se njen svet v bistvu trenutku postavi na glavo. Najprej ti prijatelji, krog ljudi, s katerimi je živela, še isti hip postanejo njeni sovražniki, izvlečejo pred sodišče in grozijo s kaznimi, sankcijami. Po drugi strani so tudi ti nekateri nasprotniki tam v Ameriki lahko zelo militantni, agresivni. Na trenutke se knjiga bere kot poročilo zvojnega stanja. Gospod Jan, kako je pri nas biti na eni in drugi strani? Obstaja neko nevtralno področje, kjer se strokovnjaki lahko odkrito pogovarjate? Na idejni ravni skupno stališče absolutno ni dosegljivo. Na idejni ravni bomo zmeraj na dveh bregovih. Lahko smo pa na osebni ravni. Na osebni ravni ena zdravnica, ginekologinja, ki je najbolj zaznamovala moje pravzaprav prizadevanja, pa mi je še danes veliko vzornica, mi tudi glede kako ravnati v situacijah splavi rekla, veš, vsi zdravniki si moramo prizadevati, da bo manj splavov. Tako kot tudi v tej knjigi vedno znova ugotavljajo, da so pravzaprav, da te besede, zavzemamo se za ženske, pravzaprav imajo tako eni kot drugi, zavzemamo se za ženske, zavzemamo se za to, da bi bilo splavov manj. Jaz bi pogrešal, mislim, tako kot zdravnik pogrešam znotraj zdravnikov pravzaprav več
odličnosti v smislu ene ekspertize, kot mi rečemo. Tukaj, da se pravzaprav recimo te s krščansko etiko prežita stališča, da so tudi recimo se odražajo tudi v dobrih publikacijah, dobrih projektih, dobrih akademskih študijah, ne navsezadnje tudi profesurah in doktoratih. Tega absolutno ni, oziroma je pravzaprav zelo. In tukaj recimo moram tudi sam sebi posuditi recimo naliti čistega vina, ampak tudi reči, da so pravzaprav seveda nam je absolutno bolj enostavno se ukvarjati z raki, kot pa z porodništvom, pa z vsemi temi izzivi etičnimi. Do teh ginekologov je pa treba reči, koliko je ta protagonistka te knjige pravzaprav zelo lepo, smo ugotovili, da je pravzaprav ona ostala kulturna in tudi na drugi strani ograje so pravzaprav zelo poskrbeli, da se je kulturno protestiralo. Mislim, da tudi danes, da moramo pravzaprav v teh debatah se ne prevzeti emocijam, da moramo neko zmeriti z ljubeznijo do svojega sogovornika, res spoštovanjem globokim do njegove recimo osebnosti, do končnih njegovega iskanja resnice, do pač trpeti njegovo zmoto. In tukaj pravzaprav bi pa rekel, da tukaj, če bi recimo tudi kakšna starejša gospa kdaj rekla svojemu zdravniku, da tisto, veste, kar je bilo pa leta 75, me pa še danes žge, da mislim, da bi tudi zdravnik lahko razmišljal o temu. Če bi rekla, prosim, da ne govorite o produktih nosečnosti, ampak o mojem otroku, ker tukaj te pravice, kako se stvari poimenujejo, kot pacienti absolutno imamo in imate. Ker se pacient ni dolžen podrejati vrednostnem sistemu svojega zdravnika. Zdravnik mora ostati zavezan stroki, ampak znotraj stroke je tudi ni vse enobesedno, kot morda se tukaj v Sloveniji dostikrat predstavlja, kot je vse. Jaz mislim, da moramo podpirati iskati zdravnike ali pa tudi medicinske sestre, ki recimo živijo to recimo pro-lifovsko usmeritev, pa da moramo tudi podpirati vse organizacije, ki si prizadevajo, še bolj se veseliti skupnih nastopov, publikacij, akcij, projektov, recimo ena skupina pripravlja en lep film o mladostnikih, recimo, da se lahko pravzaprav ob njemu poučevali, da se bo uporabljalo pri poukih. Ampak vse to ne pride seveda tako, seveda tudi v tej knjigi smo uporabljali paradoksalno, to res me je en najbolj tako en takih najbolj zabavnih poglavij bilo pravzaprav, ko ugotovijo, da so pač zagovorniki izbire za življenje, naredili banket, na katerem so dobili 1000 ljudi, tega podporniki splava oziroma pravice do izbire pa 200. In to je tukaj tudi, kje imaš ljudi, ki bojo prišli na te stvari. Vsaka teta šteje. Darja, Franci, prej smo slišali, da Zavod Živim v bistvu pokriva eno tako sled po družbeno pego, ponuja neko podporo, neko storitev v končni fazi, ki je nišče drug v tej državi ne. Ampak ko pride ime zavoda v javnost, v medije, ponovadi je to v neki negativni konotaciji kot nek nazadnjaška skupina ljudi, ki se zavzema za proti civilizacijskim pridobitvam. Koliko ljudi se na vas obrača? To verjetno niso vsi samoverni ljudje, kakorkoli. Kakšno je stanje pravzaprav? Ja, tako na nas lahko povem, kar številka lanskega leta se je nekje čez 90 ljudi obrnilo na nas, pa to niso samo mamice po splavu, to so tudi mamice v krizni nosečnosti, to so mamice po smrti otroka, po spontanem splavu in tudi medicinsko osebje, tudi babice, dedki, starši, očetje, hčera, ki so naredile splav, to so tudi tete in strici, to so lahko nečaki, ker rana splava ne zaznamuje samo mamice, ki je to opravila, ampak dejansko sede širše. Dejansko tudi na cel narod nosi to težo splava. In tako kot sem že prej omenila, ni starostne omejitve. Ljudi, ki pokličejo zaradi tega, ker splav ostane, ta bolečina ostane.
In tako kot sem prej rekla, lahko je tudi gospa stara 80 let, ko pride in se še živo spominja postopka splava, ki so ga izvedli 50 let ali 60 let celo nazaj. Franci, bom zdaj tebe vprašala. To je tema, pri kateri so moški nekako izključeni, v smislu, ti nisi ženska, ti nimaš pravice sploh razmišljati in govoriti o tem, ampak to je tudi otrok, ki ima očeta. Kako se očetje odzivajo? Imate kakšne izkušnje z njimi, kakšne podporne pogovore? Verjetno tudi to ne gre kar tako mimo njih. Vsekakor. Ja, v bistvu zdaj to, kar si omenila malo prej, ravno ta družbena klima, bi rekel, diskreditiranja, ne, nas tudi moški v bistvu hitro da nekam v en kot in zdaj vi pač morate razmišljati to, ko pač razmišljate, brez da imate neka čustva oziroma nek odnos do tega ali pa pravico imeti neko mnenje. In isto se tukaj tudi dogaja, ne, pri bolečinah očetov, ne, pri splavu, ko se v bistvu prav enako lahko v bistvu doživljajo svojo izgubo, kot je to mama. Mogoče ena zanimiva pač izkušnja ravno na podlagi najnega primera skupine oziroma duhovnih vaj, ki jih imamo, se največkrat zgodi ravno to, ne, da v bistvu možje pridejo kot udeleženci spremljati svojo ženo ali pač punco zaradi izgube in se izkaže, da v bistvu tekom tega izvajanja duhovnih vaj oni največ ali celo še več dobijo, ne, ker jih v bistvu najde na levi nogi in jih res v bistvu nepripravljene, pa mogoče zaradi tega toliko bolj so pravi, no, da se odprejo, ne, v bistvu temu žalovanju. Ja, tako. Tako kot je rekel Franci, očetom se dela krivica, pustite nas primeru, to je moje telo, to je moja izbira, ampak kako si ga zanosila, da si pojedla banano. To je ta feminizem ženski, ki je začel izključevati moške. In ja, tako kot je rekel Franci, ostanejo nemočni pri odločitvi, velikokrat pri odločitvi za splav, pri odločitvi, ki jo sprejme mamica. Danes se zdi, da imamo to področje vsaj v Sloveniji zelo liberalno urejeno, da je dovolj informacij, znanja, skratka, hkrati nam rodnost drastično upada, problem neplodnosti radikalno narašča. Skratka, zakaj je leta 2025 vprašanje splava še vedno tako politično hvaležno in razvpito vprašanje, zakaj je nad zavzemanjem za življenje vedno tak pogrom? Kaj samomorilskega imamo Slovenci pri sebi? No, to ni samo v Sloveniji. Status quo ne obstaja. Tukaj so recimo tudi te podporniki, če jim rečem iz spoštovanja do njih, tako kot se sami sebi nujejo pravice do izbire, bi radi še bolj liberalizirali, se pravi, radi bi ukinili svetovanje, radi bi razširili čas, do katerega se lahko izvaja splave, se pravi praktično do poroda. Tukaj so neki bioetiki, ki zagovarjajo celo evtanazijo dojenčkov v prvem letu življenja. In to ne tako pravzaprav v eni marginalni bioetiki, ampak na Oxfordu recimo, v Lesku. In po drugi strani hočejo ukiniti ugovor vesti, to so vedno znova poskusi, pač v tem smislu, da tudi tako pravzaprav najprej v literaturi, da ugovor vesti je absolutno zavrženo dejanje, neetično in ga seveda želijo ukiniti in to se recimo na Norveškem že dogaja. Po drugi strani razširiti spolne pravice pravzaprav na vse recimo manjšine, kjer recimo medicina ne vidi pravzaprav ne vidi enako, se pravi, da so recimo tudi to teorijo spola prenesli v medicino, kajti medicina želi zdraviti recimo posledice bolezenske posledice neplodnosti, ne pa zagotoviti vsake človeškem bitju otroka. To je pravzaprav bistvena razlika, se pravi, tukaj želijo pravzaprav tisto naravni deficit ali pa bolezen odpravljati in to se nažalost ne gre. Gre se z IVF-om je simptomatsko, ne pa vzročno, to je treba vedeti, da je tukaj samo vzročno zdravljenje. Ampak teh omejitev mislim, da se
mislim, da tudi treba priznati, da se standardi varstva bolnikov, recimo komunikacije, se vsem zaboljšujejo, zdravniki mislim se trudijo, tudi recimo, ko je bilo pred nekaj leti tista akcija o porodnih travmah, mislim, da so ginekologi to slišali, pa razumeli, pa rekli, pa se začeli samo spraševati. Tako da tukaj bi rekel, po drugi strani je pa tako, kar so razlagali Nizozemci. Evtanazija je bila uzakonjena že pred velik časa in kaj se je zgodilo, med družinskimi zdravniki si absolutni outsider oziroma špilferdelber, če imaš ugovor vesti za evtanazijo, ker vmes je to postala čisto normalna storitev. In to gre tukaj pač, da je to vse skupaj ratalo normalno, po drugi strani mene preseneča pa žalosti, da so zbrali 1,3 podpisov za recimo moje telo, moja pravica. Kajti tukaj, ne vem, se moram vprašati tudi, ali ne gre morda za kakšne druge globje vzroke, ali se bojijo, ne vem, česa se bojijo, da bo spet tako kot leta 1912, da bo ženska imela 20 nosečnosti. Mislim, da to sploh, in da bo, ne vem, moški vsem odločil, mislim, da to absolutno ni na mestu. Ne vem, če točen, da tukaj pravzaprav je še čas, ko se šele ugotavlja, v kakšno smer se bo to razvilo. Sigurno pa to ne bo prijetna debata, vse tako v teh strokovnih krogih. Glejte, tukaj so poskušali na zdravniški zbornici doseči, da se kandidate, ki imajo govor vesti, za katero koli stvar v ginekologiji, da se jih prepreči. Tukaj so dala neka podstrokovna komisija priporočila, da se to zgodi, ampak to seveda pravno ne zdrži, kajti vsak zdravstveni delavec, tudi medicinske sestre, farmacevti in inštitucije kot celota imajo pravico reči, mi bomo to reševali tako in nič drugače. Na to temo moramo povedati še to, jaz nisem zasledila, da bi kdorkoli se javno zavzemal za prepoved splava kot takega. Večinoma govorimo o tem, kako pomagati ljudem, kako jih prej ozavestiti, da ne pride sploh do situacije. Pohod za življenje. Toliko svetlobe, toliko veselja, toliko barvitosti kot po slovenskih mestih, hkrati pa toliko negativne publikacije. Kako to sprejemate? Zagotovo je v bistvu to pač manira nas, organizacij in vseh, ki se trudijo v bistvu na tem področju kakršnokoli osveščanje vršiti, da je to del tega križa, ki ga moraš pač sprejeti, ker tukaj moramo vedeti, da pač, ko smo že na začetku govorili o tej neki moralni, bi rekel, dekadenci v bistvu, pa jasnosti, pomanjkanju jasnosti nekih moralnih stvari in dostojanstva, se mi zdi, da je ravno tu potem na drugi strani vseh teh družbenih deležnikov, ki obstajajo in so kreirajo v bistvu našo mnenje, se pravi, ali so to mediji, ali so to politične stranke, ali pač tudi pravni strokovnjaki in ustanove in nenazadnje tudi raziskovalne inštitucije na področju zdravstva. Se mi zdi, da tukaj vsi imajo svoj del v bistvu za oddelati, da lahko v bistvu gradijo tisto kulturo življenja. Dokler pa tega ne bo, se bomo pač mogli truditi na nekih takih prostovoljnih bazah, ker tukaj moramo razumeti, to so zelo večino, kar smo mi, smo neprofitne organizacije, tudi vsi organizatorji in skupina okoli pohoda za življenje se zelo trudijo, ampak tukaj so res to napori, ki so pač začetek. Je pa to zelo naporno, ker je pač se boriš z večjimi aparati v tem primeru. Morda še kakšno vprašanje za občinstvo? Sicer bi jaz za piko na i mogoče vsak še en stavek, pa zaključimo bolj pozitivno. Kaj narediti za več življenja, za več veselja do življenja v naši družbi, pa s tem pospremimo knjigo med bralce? Jaz bi rekel, dajmo imeti otroke radi, dajmo se veseliti joka v cerkvi, ob najbolj svetih momentih, dajmo se veseliti, ko se kdo mlad poroči, pa reči, to ni trapas, dajmo videti eno mladostnico, ki se je odločila obdržati otroka kot junakinjo, dajmo videti
eno mamico, ki je odločila se sprejeti tretjega otroka, ki je največ splaval v Sloveniji, tretji otrok. Pa zato ne gledati, ali imajo, ali zato kupujejo obleke iz Lidla, a ne? Dajmo imeti, to je prav, to je super, pa bomo že veliko naredili. Ja, da pač se veselimo res vsakega življenja in da smo res, da v bistvu, če sami ne zmoremo, da pa se podpiramo tiste, ki pač si trudijo v družbi, da delajo spremembo. Ja, v bistvu bi kar povzela besede mojih predhodnikov, to, da smo sami odprti v življenju in pa seveda to, da sprejmemo življenje okoli nas, to pomeni podpora vsem mladim staršem, vsem mladim mamicam, vsem mamicam v stiski, skratka, da jih zaobjamemo z ljubeznijo. Jaz bi rekla, da moramo imeti ljubezen tudi do nasprotnikov in do vseh, ki mogoče se ne strinjajo z nami. Konec koncev sem bila tudi jaz na taki strani, se pravi, pa tudi poznam, mogoče če se ena izmed redkih javno izpostavljam, ampak velikih je takih, ki so se že spreobrnili iz še hujšega, bi rekla, in z veseljem se pogovarjate z njimi in pač na njihovo, se pravi, tako pozitivno, ne z jezo, ampak tudi njih pač imeti radi, moliti za njih, ker pač je zmeri upanje tudi za spreobrnitev, tako bom rekla, in pač vsi smo ljudje. Spoštovani gostje, pa bomo s tem zaključili. Gospa Janja Kolenc, Darjan Franci Pečnik, gospod Žiga Jan, vsem štirim iskreno hvala za vaš čas, za vašo pripravljenost, za ta pogovor. Če bomo zaradi te knjige malo pogosteje prihajali k ograji in se poskušali slišati ter razumeti tej pozitivni naravnanosti, bomo verjetno naredili velik korak za to, da bo ženskam v stiski v resnici lažje. In to je tudi poslanstvo te knjige. Danes jo je mogoče dobiti po ugodnejši ceni, sicer pa cenjeno občinstvo, hvala vam za obisk in za pozornost. Pa lep večer.